vrtnarijah torej srečujemo cipresa, kot je rečemo po domače, ampak v tem primeru gre za tujo smaragd. Prednost te rastline pred tujo occidentalis, ki je druga sorta, je ta, da ta rastlina skozi vse leto ohranja zelene iglice, tudi po zimi, ko tuja occidentalis dejansko prehaja v rjavo barvo, ta rastlina ohrani to smaragdno zeleno barvo, ravno zato je tudi ime sorte smaragd. Kadar izbiramo take rastline za zasaditev, za žive meje, te rastline pri veletrgovcih veliko krat najdemo ne vlončene, kar pomeni, da je bila rastlina izkopana iz zemlje, zato vedno, predno nakupujemo take rastline, preverimo koreninsko grudo, v tem primeru je koreninska gruda dobra. Zemlja se drži koreninskega sistema, sama prst je tudi vlažna, kolikor je gruda sesuta, kar pomeni, da več kot tretjina teh korenin oziroma koreninskega sistema gleda iz zemlje, je vprašanje, kako se bo ta rastlina dejansko vrastla oziroma ali bo sploh začela funkcionirati na našem vrtu. Za posaditev take rastline potrebujemo približno 2/3 večjo sadilno luknjo, kot ima sama rastlina velik koreninski sistem. To zemljo, ki smo jo predhodno izkopali, zdrobimo tako, da dobimo tako drobno strukturo. Tu dejansko malo premešamo in odstranimo tudi te travne dele, kajti kasneje bi le ti lahko povzročili zračni žep, ki pa v primeru koreninskega sistema ni dobrodošel. To razdrobljeno prst dobro namočimo z vodo. Blatno zmes dobro premešamo in nato v to dejansko blatno kopel postavimo rastlino. Tako, tukaj pa se nam zopet postavi vprašanje, sadilno luknjo dodati gnojilo ali ne. V tem primeru bom rekel ne, kajti iglavci niso ravno rastline, ki bi rasle na ne vem kako zagnojenem, pognojenem področju. Zato kasneje iglavce po enem letu, ko se prvo, kot po domače rečemo, primejo, začnemo dognojevati. Sedaj pa le posadimo to našo rastlino. V tem primeru smo rastlino dejansko nastavili nekako na pravilno višino, kajti nikoli teh rastlin ne posajamo globje od tega vratu, kot rečemo pri rastlinah. To je še bolj pomembno pri sadnem drevju, kajti v tem primeru bi lahko pri sadnem drevju povzročili poganjanje divjakov. Sedaj pa rastlino še obsujemo s preostalim delom zemlje, ki ga ravno tako razdrobimo in kar sproti dobro pretlačimo okoli koreninske grude. Z obsipavanjem in pa z utrjevanjem nadaljujemo, dokler pač rastline ne utrdimo podlago oziroma v zemljo. Pri tem je dobro, da jo morda tu in tam malenkost privzdignemo, s tem preprečimo, kot sem že prej povedal, da bi med koreninsko grudo in zemljo nastali zračni žepi. Tako, rastlina je utrjena, dodamo še preostali del in na koncu rastlino dobro zahodimo. S tem pa smo ji dali vse pogoje za uspešno kasnejšo rast. Sponzor rubrike je Klub Gala. Miško, živjo! Živjo! Zdravljeni! Živjo!
Ljujo, kar izvolite. Vidim, da že načrtujete. Ja, mi dve že berema, tukaj malo... Kaj preberata? Ja, Ljujo. Gledamo tukaj malo vašo revijo, odgaje in mi dve pol... Pa je na gora zapisko? Tako, to so ženi taki stari, ko sem je še bila mala. Neška, ti vrtnariš že celo življenje, ali kaj? Ja, od zelo mala sem bila, ja. Aha. Tako da sem že hitro začela. Kaj tukaj vidimo? Dobri sosedje, slabi sosedje. Ja. Kaj pa je še tukaj notri? Tukaj imam, kako sem lani imela vrt, sem malo narisala. Tukaj imamo v bistvu seznam, kdaj si sejem. Semen, setev, ne, vse to. In to si vse pol brišem. Velik dela mi vzame, ne, zdaj. V zadnji gaji si verjetno prebrala, da načrtujemo novo aplikacijo v gaji. In se mi zdi zelo super, no. Še posebej zdaj, ko nimam toliko časa. Tako da, to je zelo zanimivo, ne? Ja, najboljš, da kar uporabimo spletno aplikacijo naredivrt.si. Vidim, da ste že nekaj brskala, pravzaprav računalnik dan tokrat, kar vam, tokrat boste vi strokovnjak. In če pogledava, mogoče na vstopni strani, kliknemo na aplikacijo, se pravi, naredi svoj vrt. Potem dejansko izberemo vse tiste vrtnine, katere želimo imeti v vrtu, določimo tudi število, se pravi, družinskih članov in tako dalje. Se pravi, na ta način se vam že sformira, pravzaprav, ko poklikate vse vrtnine, tiste, ki želite, kolobar, štiriletni, na štirih enotah vrta, pravilno pozicionirano, z dobrimi in slabimi sosedi in praktično je kolobar narejen v parih minutah. Super. Neška, kdo je pri vas največji ljubitelj zelenjave? Tija je največji ljubitelj. Ja, koliko pa poje ona, recimo? Veliko. Veliko? Ja, drugač pa vsi zelo radi jemo zelenjavo. To pomeni, da boste vnesli vse te želje, če so velike potrebe pri kakšnem posamezniku v družini, vnesete več sadika, ne? Tisti, ki poje manj, manj sadika, ne? To se sešteje in za celo sezono dobite potem izračun, koliko potrebujete, da nimate preseškov in da hkrati imate svežo zelenjavo dnevno. Tako, super. Ko je zadeva zaključena, samo še natisne vse skupaj, se gre na vrt in dela po navodilih, ki so tudi spodaj razložene, se pravi sadilna razdalja, dobri in slabi sosedje so tako in tako že vrisani, imamo še legendo, po kateri se ravnamo in je delo v vrtu je zagotovo lažje. Potem pa nas koledar pravil seveda opozarja sezonsko, terminsko skozi mesece, kaj tisti čas naredimo, kdaj storimo in tako ne bo treba več vam razmišljati, malo bo treba vreme gledati in pa upoštevati aplikacijo, ki vas bo usmerjala k delu. Tukaj imamo gredice, da pogledamo načrt, se je rekla grah, solata, to gre zdaj prvo v zemljo. Potem bomo še redkvice nadaljevali, najboljš, da kar začneva z te strani, se pravi, tole je začetek z grahom, potem imamo na tej polini oziroma na tej enoti gredice četrti, ki se nekako najmanj gnoji, še solato, potem tudi redkvice lahko damo, potem bomo dali zraven še bob, špinača gre tudi spomlad, kasneje boste lahko še kakšen fižol dali, pa recimo spet solatko, da imate v kakšen razmiku. Razmiku, da ni vse na enkrat. Ja, in koliko ponovat sedite, na kakšen mesec. Tako, ja. No, vse tako bo pa tudi tukaj. Tako da enostavno to periodo upoštevate, potem pa nadaljujete še na tem, ko so čebulance, tukaj so bolj kopusence, tukaj le malo pa še plodovke. Tako da enostavno tudi ten štirletni kolobar v osnovi. Hvala. Najboljš, da grejo kar na delo. Drahec, ne? Zemlja je letos katastrofa, vse je mokro. Ja, mokre, vse lahko me, jaz sem pomagal še. Vse je mokro. Saj bo zdaj burja malo posušila, upamo, da bo boljš. Tako. Zdaj grah bo šlo kar takole. Lahko, ne? Ne, na eno tako razdaljo, tako je dobrih 5 cm med vrstom, ponovati tam okrog 30. To me zapreva. Manoča. Evo ti, takoj bomo, lej boš ti mi zdaj pomagala. Grdico, kjer raste grah, niti ne rabo posebej pognojiti. Tam, ko pa raste solata, pa že lahko malo dodava. Ker grah pravzaprav veže dušik iz zraka in še vrača zemlji, čim solatka nekaj pa lahko ima. Vseeno s klinom pazimo, da spodaj ni lukna, ko sedimo, da korenine se pol lepše razvijajo. Dostkrat se zgodi, da
spodaj ostane prazen prostor, pa se pa sedi kar ne v korenin, tako dobro, kot bi se drugače. Zdaj, vmesni prostor, dokar solata ne zraste, se lahko tudi kakšna redkvica da, ki se tudi lepo paše zraven. Tako da enostavno zapolnite ta prazen prostor, ki enostavno v tem začetnem delu še ostane. Ne? Nadaljujemo pa seveda lahko pol naprej tudi z bobom, tako da enostavno na tej grindici gnojimo najmanj. Tukaj, kjer je solata, bomo nekoliko pognili z organskim gnojilom v obliki granul. Neška je del vrta pognojila tudi lani. Pri gnojenju večjih površin uporablja organsko gnojilo v obliki pelet. Pri dodajanju hranil na manjših delih vrta pa Davor Špehar priporoča uporabo gnojila v obliki granul. S tem gnojimo spomladi, granule pa lahko v tla tudi zakopljemo in tako spodbudimo delovanje gnojila. Če se še malo obrneva, se pravi, ta del nekako najbolj gnojit, ta je drugi po gnojenju, korenček, čebulo, česen tukaj praktično zelo zmanjšamo gnojenje. Na tem delu pa dejansko še manj, se pravi, in enostavno imamo prvi, drugi, tretji, četrti del in potem ta kolobar samo še zavrtimo okrog. Neška in Davor sta sadike zalila še s pripravkom, ki pospešuje ukoreninjanje vrtnin. Narejen je na osnovi aminokislin in zmanjšuje stres pri presajanju. In še nagradno vprašanje za vse gledalce tega prispevka. Katero organsko gnojilo v granulah sta z našim svetovalcem uporabila tokrat v prispevku? Izžrebali bomo tri nagrajence in jih nagradili z vrečo organskega gnojila v peletah in škatlo organskega gnojila v granulah. Sponzor rubrike je Klub Gala. Zato v prejšnji oddaji je Vilma Bajt iz papirja zložila setvene lončke. Dno nekaterih je utrdila še s plastjo papirnatih trakov. Vanje je nasula substrat in posejala seme. Odločitev je bila kar težka, ampak odločila sem se za čebulo. In sicer zato, ker bi jo rada imela prej kot običajno. Nočem jo kupovati. Naši vrtnari ponujejo ravno tako sadike čebule in tokrat jo bom probala vzgojiti sama. Imam svoj vrt, učim se iz svojih izkušenj, iz knjig, sprašujem za nasvete, vrtnarje, strokovnjake. Zapisujem si vsako leto, kaj menim, da bi bilo fajn upoštevati pri naslednjem letu. Pri vrtnarjenju Vilma nenehno stremi k novostim. Vrtnarska orodja in pripomočke se trudi prilagoditi svojim željam in potrebam. Ker imajo doma družinsko mizarstvo, kakšen izdelek naredijo sami. Naredili smo zaboj za semena. In sicer prej sem imela za semena razne vrečke in škatlice v kartonastih škatlih začevle in se je obneslo skrajno, neurejeno, premajhno. Tako, da sem si zasnovala tak zaboj, ki ima 6 prekatov. Te prekate se lahko vzame ven, če je preveč, je zaboj samo s 3 prekati. Ampak v teh prekatih imam ločena semena po rastlinah, po datumih setve in tudi potem, ali je seme moje ali kupljeno. Poleg teh zabojčkov, še kaj za sušenje zelišč? Tudi. Pripravili smo mreže za sušenje zelišč, ki so praktične zato, ker se mreže zlagajo ena na drugo s tem, da je vmes prostor za kroženje zraka. Te mreže uporabljam v glavnem poleti, in v jesenskem času za baziliko, meto, meliso, majaron, timijan, origano, bezeg, glavnem za te stvari, ki so poleti. Ker poleti je tudi hitro suho, ne? Korenček. V lesenem zaboju hrani Vilma tudi vrtne karte. Te so novost na našem tržišču. Sestavili sta jih Vilmina vrtnarska prijateljica Nataša Bučar-Draksler in agronomka Ilka Čop. Kart je 46. V rokah držim vrtne karte. To je pripomoček, s katerim bom naredila sadilni načrt za ekološko vrtnarjenje. Pomeni, da bom zložila rastline prej na mizi, tako da jih
lahko potem pametno sledim, uporabim sadilne čase, sadilne razdalje primerno, čas, ko se poberajo, tako da bomo imeli pridelek celo leto, čim manj dela in čim bolj zdrave rastline. Od 46 kart sem jih zbrala 11, ker imam vrt majhen in bom poskusila bolj kot začetnica najprej s temi. Mislim, da so malo lažje rastline za gojenje. Tako da dam stran te karte, ki jih ta letos morda ne bomo uporabljali, morda jih pa še bom dodala. Na prvi strani vrtnih kart je fotografija vrtnine, njeno slovensko in latinsko ime ter uporabnost v prehrani. Na hrbtni strani so podatki o času priprave sejancev, čas presajanja, sajenja, pobiranja, sadilne razdalje, pomemben podatek so tudi ti kupčki. To so kupčki gnoja. Trije polno pobarvani kupčki pomenijo polina, ki zahteva največ gnoja. Dejansko to pognojimo. Tista, ki ima samo dva, ima recimo manjše porabe hranil in te poline dejansko ne gnojimo, ampak samo dodajamo kompost pri sajanju ali pa potem dodajamo morda še kasneje. In potem je tretja polina, na kateri je pa samo en kupček pobarvan, to je recimo čebula, pa še na to polino, ki se ne gnoji. Potem zložimo karte na ta način, da so te kupčki prva polina, druga, tretja in na to nadaljujemo z podatki, ki so v prvi vrstici. Te so na vrhu zaradi tega, da jih potem lažje tudi zlagamo naprej. Zlagamo jih namreč kot za pasjanco in pogledamo predvsem, da ta rjava črta pomeni čas priprave, sadik priprave v zaprtem prostoru. 46 vrtnin je razdeljenih v 9 skupin. Te so označene z različnimi barvami. Pri kombiniranju vrtnih kart je najpomembneje, da si vrtnine, karti iste barve ne sledita. Glede na to si razdelim rastline, da niso iste barve skupaj, se pravi tukaj le moram dati vmes vsaj korenček med čičarko in fižol. Čeprav fižol pa koruzo bom dala skupaj, zato da bom najprej koruzo posejala, ko bo ta zrasla, bom čez ko ven pogleda, da je velika ene 10 cm, bom dodala še fižol, ta preklar, tako da se bo počasi okrog koruze lahko uvil. To je dobra kombinacija, dobri sosedje. Pa še kolov ne bom rabila. Pomembno mi je zdaj tudi to, kar piše levo spodaj, tukaj so namreč sadilne razdalje. Te sadilne razdalje pa dejansko pomenijo tudi bolj na gosto, ko lahko seješ, manjše so rastlince. In to kombiniram potem naprej. Če je rastlina, ki jo zgodaj pripravljam, pa počas raste, se pravi od sejančka do takrat, ko gre na nivo pa na, ali pa na vrt in do takrat, ko je to v polni velikosti, če je to zelo dolgo obdobje, pomeni, da bom vmes lahko še nekaj drugega imela posejanga, da imam lahko vmesne posevke. Vmesni posevek je velikrat lahko redkvica ali pa solata, odvisno zdaj od tega, katera barva lahko kam gre. Ne? Solato praktično lahko damo kamorkoli, redkvico pa recimo ne bom dala med brokoli, ne? Ker je ista barva družine. Tako je Nataša s pomočjo vrtnih kart izdelala svoj sadilni načrt. Ker se bodo vrtna dela kmalu začela, vrtne karte in lesen zaboj poklanjamo v nagradni igri. Zanima nas, katero vrtnino je Vilma posejala v papirnate setvene lončke. Odgovore pošljite na stalni ali elektronski naslov uredništva oddaje Na vrtu. Ob koncu tokratne oddaje vas vabimo k ogledu prihodnje, ko bomo z Marjanom Kogelnikom opravili zimsko somladansko rez aktinidije. S to rezjo smo letos nekoliko pozni, saj je aktinidija zaradi mile zime že v soku. Lahko pa se jutri sprehodite med tropskimi orhidejami, metulji in papigami v vrtnarstvu Kurbus v Gornji Radgoni ali obiščete sejem Flora. Sejmo Flora se tako kot v prejšnjih letih pridružujeta sejma Poroka in Altermed, pa čebelarska dneva API Slovenija. V petek so se v izdelavi šopkov za mamo in na miznih dekoracijah pomerili dijaki cvetličarji. Bodoči vrtnari so oblikovali za oči, nos in prehrano. Predstavili so se tudi mladi aranžerji. V glavni dvorani je na prodaj somladansko cvetje, grmovnice, citrusi, rastline, ki jih spomladi sadimo na vrt. Za celoletno vzgojo zelenjave pa si morda omislite, kakšen rastlinjak. V njem pa posejete tudi semena, ki ste jih izmenjali na štafeti semen. Letos so izmenjevali tudi cepiče sadnih dreves. Sobota je minila v znamenju urejanja obhišnih in okrasnih vrtov. Svoj prostor so našle tudi kitajske rastline. Če vas poleg urejanja vrtov zanima še obrezovanje vrtnin po zimskih poškodbah, se na sejem odpravite jutri, ko bo Flora zaprla sejemska vrata.
Do prihodnje 20. pomladi.